Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejša vprašanja življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneka, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Seneka, moralna pisma. Filozofija poziva k preprostemu življenju, vendar ne k pokorju, povsem mogoče je živeti preprosto, ne da bi bili surovi. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Seneka nas tukaj spodbuja k razmišljanju o načinu našega življenja. Filozofija, kot jo interpretira Seneka, ne zahteva, da se odrekamo vsemu udobju ali da živimo v nekakšni samokazni. Namesto tega poziva k preprostosti. V današnji družbi, kjer je potrošništvo pogosto povezano z osebnim zadovoljstvom, je ta misel še posebej relevantna. Mnogi od nas se zanašajo na materialne dobrine za srečo ali zadovoljstvo, kar pogosto pripelje do občutka praznine ali nezadovoljstva. Seneka nas opominja, da se lahko odločimo za preprostejše življenje brez nepotrebnega luksuza ali potrošništva. To ne pomeni, da bi morali živeti v surovosti ali se odrekati vsemu, kar prinaša veselje. Prav nasprotno, to pomeni, da bi morali iskati zadovoljstvo v enostavnih stvareh, kot so medosebni odnosi, mir, narava ali ustvarjalnost. Naprimer, namesto da bi stremeli k nakupu najnovejšega telefona, bi lahko uživali v sprehodu po naravi, branju dobre knjige ali preživljanju časa z ljubljenimi. To je lepota preprostosti, ki jo Seneka opisuje in življenje, ki je osvobojeno nepotrebnega materializma in je hkrati polno in zadovoljujoče. Kot pravi Seneka, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.